Lepo pozdravljeni. V Trebnjem bi na občinski seji predlog spremenjenega odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča obravnavali že februarja, a ga je takrat župan Alojzij Kastelic umaknil z dnevnega reda, ker sta ga predhodno zavrnila pristojna matična telesa. Ta mesec pa je dal v obravnavo nov predlog, ki naj bi prinesel precejšnje podražitve. Predlog sistem odmerjanja nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča bistveno spreminja v dveh stvareh. Namesto enovitega območja za odmero so določena tri območja, glede na oddaljenost od avtoceste. Sporna pa je predvsem druga sprememba, pravi občinska svetnica, sicer nekdanja pravnica na trebanjski občini. Gre za merilo nenamenske uporabe stavbnega zemljišča, ki se po predlogu odloka dejansko bistveno dodatno obremenjuje lastnike nezazidenih stavbnih zemljišč. Tako bi, na primer, lastnik nezazidenega zemljišča v Trebnjem plačeval dvakrat več. Če bi zdaj plačuje 500 evrov od 800 kvadratnih metrov površine, bi po novem plačeval tam okrog 1000 evrov. Še višja bo podražitev na podeželju, pri tem pa niso izvzeti niti kmetje, ki imajo na območju kmetijskih gospodarstev še nezazidena stavbna zemljišča, dodaja Povhetova in opozarja na sodno prakso, ki pravi, da so lahko nezazidena stavbna zemljišča obremenjena največ oziroma primerljivi višini kot tista, ki so že zazidena. Odlok prinaša spremembe le za 10% občanov. Pomemben pa je tudi zato, da se sprostijo zazidljiva zemljišča, na očitke odgovarja župan. Tukaj imamo sedaj kar nekaj 100 hektarjev zazidalne zemlje, pa ko nekatere mlade družine iščejo, bom rekel, parcele, jo ne morejo dobiti. V nekem kraju ima eden pravzaprav večino zazidalne zemlje, zaradi tega drug ne more dobiti. Prav tako se ne strinja s tem, da nekateri služijo na račun dragih zemljišč, kot primer navaja Avstrijo. Tam je ta zemlja, konc koncu tudi s komunalnim prispevkom, okoli 10-15 evrov. Se pravi, zakaj bi pa pri nas bilo toliko dražje. V občini Trebnje sicer plačujejo nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča na podlagi odloka iz leta 1998, do zdaj pa so ga štirikrat nekoliko spremenili glede na zakonske zahteve, na zadnje leta 2005. V 60-ih letih prejšnjega stoletja so v Sevnici, Krškem in Brežicah začeli delovati dijaški domovi. Pred dvema desetletjema so se razmere na področju srednjega šolstva bistveno spremenile in dijaški domovi v Posavju so postali stvar preteklosti. V skrčenem obsegu deluje le še sevniški. Dijaški dom so imeli prvi v regiji Krčani za potrebe srednje tehniške šole. Danes je stavba v funkciji mladinskega centra. Kaj z bivšim dijaškim domom muči Brežičane? Stavba, umeščena med knjižnico in prosvetnim domom, je v lasti občine. V njem imamo izjemno kvalitetna zaklonišča, ki so namenjene tudi za širšo okolico in pa prvo etažo, v katerem so tudi delno društva. V času gradnje novega vrtca so bili v pritličju tudi nadomestni prostori za varstvo. Nad stropi pa ne bo moč prenoviti, ampak jih bo treba porušiti, pravi župan. Kajti gre za eno posebno celično gradnjo, v nekateri ni možno praktično nebenih prezidav ali kaj podobnega. Se pa planira, da vkolikor bomo pridobili evropska sredstva, da bi bil to en učni center za fakulteto za turizem, raziskovalni center in pa seveda tudi predavalni. Vlogo nekdanjega dijaškega doma v Brežicah je za potrebe študentov fakultete za turizem prevzel hostel mladinskega centra. Mladi v Šentjerneju pa so se nedavno povezali v mladinski svet, še vedno pa ni rešeno vprašanje primernega prostora, ki jim bo omogočil nemoteno in učinkovito delovanje, kot si so ga zamislili. Trenutno so v nekdanji ordinaciji Alenke Nikič, ki je svoje prostore brezplačno odstopila. A to je lahko kvečemu začasna rešitev. V bistvu so namenjeni bolj sestankovanju. Če hočemo pa se mi razširiti, pa v bistvu ljudem ponuditi kakšne delavnice, izobraževanje, pa že sama, bi rekla, infrastruktura zahteva več prostora, rabimo potem stranišče, vse to. Radi bi uredili prostor, ki bo res namenjen takim dejavnostim. S časoma si želijo urediti nekakšno obliko mladinskega centra, kar sem na občini obljubili tudi že v prejšnjih mandatih. Sedanji župan namravi stopiti korak naprej k uresničitvi tega. Ko se bojo organizirali korak po korak, pa bojo prišli do svojih prostorov in da realizirajo svoje ideje. Prvotna lokacija, ki se jo omenjalo za te prostore, je bila na hipodromu. Bomo videli, v bistvu, kako bodo lastniki zainteresirani, pa
kakšno pomoč bomo mi dobili. Lokacije je veliko, radi bi recimo Dolenko na plac, ne? Ampak tam je spet vprašanje lastništva. Če jim uspe najti prostor v središču občine, bodo s tem dosegli dvoje. Oživili bodo središče, hkrati pa tudi lažje pritegnili mlade k dejavnejši udeležbi. Sistem zaščite in reševanja, kot ga imamo v Sloveniji, je ena najboljših rešitev za zmanjševanje ogroženosti zaradi naravnih in drugih nesreč, so poudarili na regijski proslavi ob Svetovnem dnevu civilne zaščite, ki so jo letos pripravili v Črnomlju. Narava je hotela, da so lani dodobra preverili sistem zaščite in reševanja, tudi na Dolenjskem in v Beli krajini. Večji del leta nam je delo odrejala narava. Žled po zimi, potem močne padavine, poplave, sredina avgusta, konec avgusta, september, plazovi, uničevali so domove. Brez pomoči prostovoljcev in vseh, ki delujejo v sistemu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, bi bilo življenje veliko težje, dodaja Gorše. Naš sistem, tak kot je, je finančno vzdržen, je dober, predvsem zaradi tega, ker je blizu ljudi, ker ti ljudje, sosedi pomagajo sosedom in to je prednost našega sistema. Na slovesnosti so se za požrtvovalno delo zahvalili vsem članom civilne zaščite na Dolenjskem in v Beli krajini. Najzaslužnejšim pa so podelili priznanja – bronasti, srebrni in zlati znak civilne zaščite Slovenije. Slednjega so za dolgoletno uspešno delo prejeli Anton Banovec, poveljnik civilne zaščite občine Črnomelj, Klub za podvodne aktivnosti Novo mesto in gasilske zveze Metlika, Novo mesto in Trebnje. Podelili pa so tudi priznanja štaba civilne zaščite Črnomelj. Ljudi pripravljenih delati je dovolj. Seveda na nas in pa seveda predvsem na državi in lokalnim skupnostim pa je, da jim zagotovimo pogoje, da bojo delali. Pomena civilne zaščite se namreč največkrat zavemo šele takrat, ko potrebujemo pomoč, je bilo slišati na slovesnosti v Črnomlju. Zakon o uresničevanju javnega interesa za kulturo narekuje vsem lokalnim skupnostim, da pripravijo strateški dokument, v katerem opredelijo načrte za razvoj kulture. Takšen dokument za obdobje 2015-2018 so pripravili tudi v občini Mokronog Trebevno. Strategija izhaja iz analize zdajšnjega stanja, pri njeni pripravi pa je sodelovalo veliko ljudi. Naj naštejem, da je Javni sklad za kulturne dejavnosti območna izpostava Trebnje, Zveza kulturnih društev, Osnovna šola Mokronog, člani kulturno-umetniškega društva Emil Adamič iz Mokronoga in pa tudi vse strokovne službe občin Trebnje, Šentrupert, Mirna in tudi Mokronog Trebelno. Saj želimo, da kultura ne pozna meja. Med drugim želijo spodbujati kulturno raznolikost, povečati dostopnost kulturnih dobrin občanom in dvigniti kulturno ustvarjalnost, predvsem na uprizoritvenem področju. Kajti imamo zelo močne lutkarsko skupino Mokre tačke, ki dosegajo na državnem nivoju vedno dobre uspehe. Ne smemo pozabiti tudi na učence in pa predšolske otroke v vrtcu Mokronosci in osnovni šoli ter podružnični šoli Mokronog, kjer tudi, ko pripravijo prireditev, gredo vedno po državno priznanje. Z novo in sodobno kulturno dvorano pa želijo ponovno obuditi tudi obiskovanje kina, ki je imel v Mokronogu nekoč močno tradicijo in razvijati filmsko vzgojo. Nikodemovi večeri so ena od oblik izobraževanja, informiranja in pogovora o aktualnih temah v cerkvi, v družbi in osebnem življenju. Skupna tema letošnjih večerov, ki so potekali v novomeškem zavodu Friderika Ireneja Barage, je bila resnica in sočutje. Štirje pogovorni večeri, štiri različne, zanimive teme. Nikodemovi večeri so namenjeni je ljudem, ki jih zanimajo pomembne življenjske vprašanja. To je pač nekaj večerov, nekaj predavanj o temah, ki so pomembne, ki oblikujejo naše vsakdanje življenje, ki so usodne tudi za prihodnost. Na zadnjem, četrtem pogovornem večeru sta novinarja Dejan Steinbuch in Juri Palk razglabljala o temi, ali te mediji naredijo ali uničijo. Steinbuch meni, da ima politika pri nas prevelik nadzor nad mediji in njihovim poročanjem. Idealno bi seveda bilo, da bi mediji premogli toliko samozavesti in
energije, da bi v bistvu bili sposobni politiki in ostalim centrom moči v vsaki fazi dopovedati, da se pač tukaj postajajo jasna pravila avtonomije. V zahodnih demokracijah je posem normalno, da politiki trepetajo pred novinarji in ne obratno. Podobno je tudi v Italiji, kjer v Trstu Jurij Palk ureja tednik Novi glas, namenjen slovenski katoliški manjšini. V Italiji je namreč medijem uspelo iz javnega življenja odstraniti najbogatejšega in najbolj vplivnega Italijana, Silvio Berlusconija. Mi bi morali biti varuhi majhnega človeka, varuhi pravic majhnega slehernika in pa podrobno vgled vzeti vedno mogočne, tiste, ki vladajo, tiste, ki odločajo. Namen Nikodemovih večerov je, da iščejo odgovore na izzive našega življenja. S to tradicijo bodo nadaljevali tudi v prihodnje. Delo in dobra volja pa sta recept za dolgo, vitalno življenje, pravi Angelca Plut, rojena na Lešnici pri Novem mestu, ki je včeraj praznovala 103. rojstni dan. Zadnja leta preživlja v metliškem domu starejših občanov, kjer so ji tudi pripravili slovesno praznovanje visokega jubileja. Slavljenka, ki sicer zaradi demence malo nagaja spomin, nam je zatrdila, da se dobro počuti. Dobro, zaenkrat glava me veliko krat boli, ker se prehladim, me pa glava boli dostkrat. Sicer ste pa dobro. Ja. Ja, Angelca je presenetljivo za svojo starost zelo dobro. Sicer leta prinašajo in opažimo mala nihanja, ampak glede na njeno starost, primerjavo z njenim današnjim jubilejem, ona zelo odlično funkcionira, veliko se še vključuje v dejavnosti v tej enoti. Še vedno je živahna, dobre volje in zelo rada poje. Bere brez očal in dobro sliši, le noge ji nagajajo, pravi. O, brez palca nekamer. Ja. Zmeraj krivljam. Kot pravijo njeni svojci, ni nikoli v življenju tarnala. Bila je odlična šivilja in je dolga leta šivala po ljubljanskih hišah. Poročila pa se je šele pri 60-ih z vdovcem iz Semiča in svojih otrok ni imela. Je pa vedno veliko in trdo delala. Ob visokem jubileju so ji voščili mnogi. O pomoči nečaka je razrezala torto, ki jo je tudi z veseljem jedla, se ima rada sladko, skupaj s Tonijem Gašperičem pa odprla modro polico s knjigami, ki so jo postavili v novi dislocirani enoti Metliškega doma starejših občanov. Čestitkam se pridružujemo tudi na vašem kanalu in vas vabimo v našo družbo tudi jutri, ko bomo podrobneje poročali o Zlatem kamnu, ki nagrajuje najprodornejše občine v Sloveniji. Letos ga je osvojila občina Šentrupert. Za danes pa le še lep večer.